V sredo 5. novembra 2014 je v dopoldanskih urah na Konjiški gimnaziji potekal dan odprtih vrat. Na letošnjem dogodku je bila osrednja tema okoljska problematika. Gostom so predstavili svoje teze pri raziskovanju in znanja, ki so jih pri raznih projektih osvojili. Vsako leto poteka dan odprtih vrat, kjer so na voljo vse informacije, ki zanimajo zainteresirane goste in javnost, in tudi vse dejavnosti dijakov na gimnaziji v Slovenskih Konjicah. V vabilu so zapisali: vsak dan imamo odprta vrata, vsak dan smo na voljo vsem in pripravljeni pokazati vsem, ki jih to zanima, kaj delamo in kako doživljamo našo mladost na gimnaziji. Smo odprtih idej, želimo spoznati čim več in srečni smo, da nam naši profesori z veliko svoje energije pri tem pomagajo, da dosegamo željene cilje. V šolskem letu 2013-2014 so na šoli izvajali projekt Okolje za boljši jutri. Potekale so različne delavnice na temo ločevanja in ponovne uporabe odpadkov, ki so jih načrtovali v sodelovanju z okoljsko-raziskovalnim zavodom. Ogledali so si film Plastic Fantastic, gostili zunanje goste, ki so jih dodatno spodbudili k kritičnemu razmišljanju o onesnaževanju in lastni odgovornosti. Dijakom je ostalo v spominu srečanje z najbolj znanim smetarjem v Sloveniji, Urošem Robičem. V letošnjem šolskem letu so projekt zaključili s predstavitvijo delavnic in z okroglo mizo. Obiskali so jih številni pomembni gostje in tudi osnovnošolci. Predstavitev so pričeli z glasbeno točko dijakinje Maruše Prepotnik in s pozdravom vršilke dolžnosti direktorice ravnateljice Jasmine Mihalak Zupančič. Predstavili so raziskovanje pri biologiji, in sicer vpliv plastične embalaže na človeka in organizme, in sicer dejstvo, da odpadki najbolj onesnažujejo morsko okolje in živali, ki v njem živijo, predvsem želve, prav tako pa negativno vplivajo na človeške hormone in spolne celice. Fiziki so predstavili energijski tok skozi plastično embalažo in njeno uporabo v vrtnarstvu. Z eksperimenti so ugotovili, da se v plastenkah zadržuje toplota, kar omogoča boljše uspevanje in hitrejšo rast rastlin. Odločili so se, da na šoli izdelajo lastno toplo gredo. Pri delavnici na področju kemije so dijaki izdelovali milo, glavne sestavine so bile natrijev hidroksid in visokokakovostna oljčna olja. Dijaki so z medpredmetnim povezovanjem slovenščine, angleščine in nemščine izdelali brošuro, v kateri so pojasnili okoljevarstvene znake. Pri pouku psihologije so si ogledali film o vplivu medijev na človeka in ugotovili, da sodobna potrošniška družba proizvaja vedno več odpadkov. Pri medpredmetnem povezovanju matematike in geografije so se dijaki naučili uporabljati spletno orodje Enka, ki omogoča hitrejše pridobivanje, urejanje in prikazovanje statističnih podatkov, kar so uporabili pri statistični nalogi o različnih virih onesnaževanja v našem okolju. V okviru Dneva odprtih vrat v letu 2014 so predstavili sklop zanimivih delavnic in tematsko okroglo mizo. S temi aktivnostmi se je zaključil tudi projekt pod naslovom Okolje za boljši jutri. Tekom dogodkov se je razvila tudi debata mladih sociologov o smotrnosti ponovne predelave odpadkov. Program je kulturno popestrila še dijakinja Martina Sekirnik s svojimi citrami. Na naši šoli, kot ste videli in mogoče tudi že prej vedeli, smo pripravili in izvedli veliko različnih projektov na temo odpadki, recikliranja, ponovna uporaba in vse, kar, in vse podobno, kar spada v ta koš. Kaj menite o tem, da se dijake tako aktivno ukvarjamo s tem in tudi poslušamo rešiti različne probleme? Najprej ena pohvala za ta projekt, kajti pričeli ste vsak na svojem področju, na tistem, ki ga pač najbolj veseli, ali to na koncu celo matematika, kemija, razmišljati o enih stvarih. Kajti meni vmes se utrnila na misel, da ko sem že bil na svetu, so uporabljali vodo iz potoka za pitje. Spomnim se ne tega, ampak se pravi nekaj desetletij nazaj je bilo naravno okolje takšno, da si lahko pil vodo iz potoka. In tudi vmes je bilo omenjeno to potrošništvo, kako dalje smo danes prišli, in upam, da smo se že streznili, da smo morali dosti
razmišljanja usmeriti v to, kaj se pravzaprav dogaja z našim okoljem. In mogoče več bo verjetno po tem, kar me iz javnega komunalnega podjetja povedalo, ampak recimo leta 2006-2007 se je na tej deponiji tukaj, na Prežigalu, odložilo letno 9500 ton odpadkov, takšnih ali drugačnih. V teh nekaj letih, mogoče bo zadnji podatek, nekaj več kot 1000 ton je še odpadkov, ki jih je potrebno odložiti. Vse ostalo že gre v reciklažo in sedaj se samo predstavljate, da bi v nedogled uporabljali isto prakso, kar se odpadkov tiče, ko smo imeli pred leti. Kakšen kup bi nastal, pri nas vidite, da je v 40 letih nastal takšen kup. Pred dnevi sem se pravil proti, mimo Zagreba, proti vzhodu, je cela gora je nastala teh odpadkov in da to resnično ne gre več, ne vem kako daleč. In absolutno, potrebno je razmišljati o tem, kaj smo naredili z našim okoljem in kaj lahko vsakdo pri sebi naredi za to, da bomo boljši. Poglejte, tisti številki 9500 ton ali pa 9000 ton je prispevek vsakega izmed nas. Več lahko si nekako zastavimo cilje, postavimo usmeritve, ampak če ne sodelujemo, potem seveda tudi rezultata ni. In pravi način, da pa začnemo z vzgojo, z tem vcepljanjem v zavest vsakega posameznika, naš odnos do okolja pa je, da začnemo pri najmlajših. Že v vrtcih, osnovnih šolah in srednjih šolah. Seveda potem je to že običajen vzorec obnašanja, kako se obnašamo do okolja, tako ali drugače. Naj bo to voda, naj bo to zrak ali pa odpadki. In še ena misel, takšen način razmišljanja je bil, oziroma so ga celo iskali, letošnji obisk komisije Enfant Florale Evropa, ki so bili pri nas. Nekateri menijo, da je to samo, kako izgleda rožica in te stvari. Daleč od tega, najbolj jih zanima, kako ima ena sredina, ena lokalna skupnost urejeno tudi odnos do okolja. Kakšni so planski načrti, kaj dosegajo in kako skrbijo ravno za to, o čem se danes pogovarjamo. Na osnovni šoli v Dravini so bili, ne bom rekel, samo navdušeni, šokirani, navdušeni nad predstavitvijo, ki so imeli osnovnošolci, kaj pomeni eko šola, šokirani pa, ko so zagledali na vrtu šole čebelnjak z ovostnimi panji, iz kateri čebele letijo, ne samo da je na sliki. In to je bil tisti, eden od teh glavnih momentov, da smo dobili toliko toži, da smo še uspeli to zlato priznanje dobiti, ki ni namenjena temu, da bomo rekli to pa zlato priznanje. To je cel tega, da se kot družba pogovarjamo o težavah in jih poskušamo reševati. Pripravite na šoli kakšne posebne ure, pri katerih jih prav poučite v odpadkih, recikliranju, varčevanju, jih to sproti učite, ne vem, pri malici, kako naj ločujejo, kam kaj spada ali med odmori, ali pa so že kar sami dovolj poučeni od doma? Mi sigurno že od vsega začetka skušamo informirati o teh stvarih. Pa mislim, da že kar precej osveščeni pridejo otroci iz vrtca in od doma. Še bolj pomembno se mi zdi zdaj to, ker to smo nekako usvojili, v kjer koš moramo kaj dati. Ne? Pomembno se mi zdi to, da imamo tega čim manj. Ne? Recimo čist konkretno pri kosilih spodbujamo, če kdo česa ne bo pojedel, da že reče kuharju, ki mu daje na krožnik, bi želel imeti malo manj, ne pa da gre potem v komija. Ne? In mi smo začeli tudi prakticirati tako, da če kdaj kakšno kosilo ali malica, ne toliko, ker imajo malico vsi otroci, če kaj takega, ki kdo kaj ne bi pojedel, da nekdo drug lahko namesto njega pobije, ne pa da vzame, malo brska in odvrže v stran. Predvsem v tej smeri, da bi šlo, da teh odpadkov čim manj. Kar se pa tiče ustreznega odlaganja, pa mislim, da smo zelo, zelo dobro
osveščeni in da tudi nam dobro to funkcionira. Smo pa veseli, to kar je omenil prej gospod župan, da nam bo posebej uspelo vzpostaviti tudi ekovrt, ki ga imamo na šoli. In še to posebej, da ta ekovrt obdelujemo z učenci s posebnimi potrebami in da v okviru dela z njimi spoznavamo tudi malo drugačne vrednote, kot pa jih sicer spoznavajo. Pri okrogli mizi so ob zaključku aktivno sodelovali še župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek, predstavnica javnega komunalnega podjetja, socialne delavke in razredničarke iz osnovnih šol ter profesorice gimnazije Slovenske Konjice. Dijaki so bili veseli vseh izrečenih spodbudnih besed.